Izzivi na področju dolgotrajne skrbi, skrbi za starejše so pri nas enormni, kajti pravih odgovorov ni. In to na vse zadnje zelo boleče občutite tudi v bolnišnicah. Številke so jasne. V Univerzitetnem kliničnem centru imamo vsak trenutek 60 pacijentov, ki so nastanjeni v kliničnem centru več kot 4 mesece. To pomeni, da letno obravnavamo 180 takih pacijentov in to nam predstavlja velik problem, še posebno takrat, ko imamo izbruhe gripe, ko imamo IPP prezasedanje, seveda pacijente, ki nujno potrebujejo bolnišnično zdravljenje, težko sprejemati na klinične oddelke, kajti leti so prezasedenimi z pacijenti, ki potrebujejo zgolj institucionalno varstvo z vidika nege, ampak ker teh kapacitet ni in ker jih ni mogoče odpustiti v domačo oskrbo, so seveda nastanjeni pri nas. Zdaj, evropsko povprečje je, da je v Evropi približno 0,5 postelje na 1000 prebivalcev, kar bi pomenilo, da če klinični center pokriva 600 tisoč prebivalcev, bi si ta isti prostor zaslužil negovalno bolnišnico s 300 negovalnimi posteljami. Kar se pa tiče kliničnega centra, iz tega istega vidika, kot sem vam povedal, je zainteresiran, da se prostori za te paciente najdejo, ker ta trenutek z nobene strani ni videti rešitve, se bomo seveda sami lotili prepotrebne obnove Vrazovega trga in tam zagotovili maksimalno število postelj, kar jih bo pač ta prostor dopuščal. Sledi pa po vsej verjetnosti še apel županu. Raziskali smo tudi seveda možnosti namestitve teh pacijentov v domove in pa samo povpraševanje. Izkazalo se je, da je v ljubljanski regiji dvakrat več povpraševanja, kot pa je kapacitet in v temu ljubljanska regija izstopa, tako da res tu apeliram na lokalno skupnost, da se vključi pri reševanju te socialne problematike starejših, ki je vsak dan bolj pereča in vsi skupaj smo vključno s temi pacienti vsak dan večji stiski.